zaključujemo ta shod in vkolikor nas ne bojo slišali, tako v mestni občini Velenje, v komunalnem podjetju Velenje, termoelektrarni Šoštanj, holdingu slovenskih elektrarn, slovenskemu državnemu holdingu, vladi Republike Slovenije in državnemu zboru, sporočamo jim, ali uredite zadeve, ali odstopite, ali vas bomo pa mi na tak način, kot je zapisan v ustavi Republike Slovenije, tudi odstavili. Velenje, srečno!